Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Nov podcast Večer uživo je to. Dobrodošli. Verjetno ste si že kdaj zaželeli, da vam ne bi bilo treba v službo, da bi ostali doma, ves dan brezskrbno poležavali in počeli tisto, kar vas veseli in v čemer uživate. Situacija, ki jo doživljamo trenutno, je ves svet zaprla v domove. Ostajamo torej doma, a večino namesto miru in zaupanja, da se bo vse izteklo dobro, prevevajo razni strahovi, skrbi, stiske. Kako nastalo situacijo čim bolje izkoristiti zase, svoj notranji svet in odnose, ter kako iz nje oditi mirno in morda z več modrosti? O tem bomo govorili v današnjem podcast druženju. Z nami je namreč priznana socialna pedagoginja in socialna delavka ter avtorica 4 knjig z naslovom Iskreno o partnerstvu, o najstnikih, o intimnosti in o osebni rasti. Melita Kuhar, dobrodošli. Gospa Melita, kako ste? Kako se vi počutite v teh dneh? Hvala za povabilo. Počutim se v redu, tudi zdrava sem, kar me seveda veseli in nameravam tudi seveda ostati zdrava v prihodnjih dnevih, tednih in mesecih. V trenutni situaciji, seveda na začetku vsega skupaj, mi je bilo tako kot surrealno, nerealno. Zdelo se mi občasno, kot da nastopam v enem slabo zrežiranem znanstveno-fantastičnem filmu, ki ima še primesi horror filma. Zunaj cvetijo že češnje in ostale rožice. Opazovala sem zadnjič enega čmrla, ki je okoli mene že letel. Že diši po pomladi in obenem smo pravzaprav zaradene drobcene, kaj ne vejo še biti ali ni, se pravi nekega virusa nevarnega obsojeni na to, da smo se zaprli in izolirali in to tako rekoč cel svet. Pa vendar, jaz se počutim v redu. Nekaj trenutkov sem bila zmedena, kakšen teden nazaj. Sedaj sem pa čisto v redu. In pravzaprav čas, ki sem ga takole dobila in nehala hiteti in se ustavila, s pridom uporabljam za to, da počasi delam neko introspekcijo, da delam neke počasne načrte, kaj bom, kako bom. Da se fokusiram na to, da sedaj si privoščim spanje, da počivam, se relaksiram, se ukvarjam za meni dragimi osebami, sicer ja, nadaljavo. Da delam s strankami po Skypeu ali po Facebooku, FaceTimeu, WhatsAppu, Viberju. Kaj ti? Potrebna je kontinuiteta in nadaljevanje svetovalnega procesa. Veliko ljudi trenutno doživlja različne strahove, stisko, zaskrbljenost, nemoč, paniko. To so verjetno popolnoma naravni odzivi na nastalo situacijo, kaj ne? Tako je. Normalna in nagonska odzivnost nas ljudi je, da doživljamo zaradi negotovosti in tega, da ne vemo, kdaj se bojo trenutno nastale razmere pravzaprav zaključile. Doživljamo vsi mi strah in zaskrbljenost in ker ne vemo in nimamo več nadzora nad lastnimi odločitvami in lastnim življenjem, ker pravzaprav se moramo podrediti zahtevam virusa oziroma koronavirusa, ki ne izbira ne statusa, ne poklica, ne materialnega bogatstva, ampak enostavno vsi smo samo ljudje pred njim. Bolj ali manj ogroženi in enostavno tukaj je na mestu in je prav in naša čustvena stanja si jih dajmo priznati, da smo zaskrbljeni, da stisko občutimo strah pred prihodnostjo, kaj se bo zgodilo, kako bom preživel, kako bojo moji dragi, družina ali bo vse v redu, bomo ostali zdravi, nobenega od naših ljudi, prijateljev, ljudi, ki jih imamo radi, se v naši socialni mreži se mi ne bo nič zgodilo, kako bomo seveda tudi preživeli poslovno, gospodarsko,
To je normalno, da občutimo tudi paniko, da občutimo stanje anksioznosti, ker nekaj, kar človek ne pozna in nima nadzora nad situacijo, naš um začne seveda iskati rešitve in ker jih ta trenutek nima, je se pravzaprav mora podrediti zunanji prisili, torej nekemu zakonu oziroma zapovedi, prepovedi in v tem našem primeru, da ostanemo zdravi in da ne ogrožamo sebe in drugih, smo pač pristali na socialno izolacijo in s tem tudi na vse neke svoboščine in svobodo, ki so nam bile do sedaj samoumevne. Sedaj je res čas za eno res zelo močno inventuro sebe, vsakega od nas, odnosov medsebojnih, odnosov do denarja, odnosa do posla, do poslanstva, odnosa do družine, odnosa do širše skupnosti, do družbe, do države in nazadnje sedaj tudi ugotavljamo, da smo vsi majhen delček na tej naši zemlji in da smo pravzaprav vsi povezani in da smo vsi v tem istem čovnu boja proti neznancu, ki se imenuje koronavirus in da seveda že po celem svetu berem iščejo različne, čim hitrejše možnosti cepiva in zdravila. Tako da sprejmemo naša čustvena stanja in čustvene odzive. Seveda pa je pomembno, ali smo mi nekako se jih zavedamo in smo zaradi tega tudi v nadzoru nad njimi, ali pa pustimo, da nas v celoti preplavijo in porinajo v močne strahove in iz tega izvirajočo pasivnost in predanost usodi. Jaz nekako vedno svetujem, ja, seveda, občutimo strah, pa vendar, napustimo strah in stiski, da nas ohromijo, dovolimo, da to občutimo in vseeno poiščimo možnosti, da se vseeno vsaj približno relaksiramo, da se s kom pogovorimo, da se pomirimo in da tudi se soočimo in sprijaznimo za to trenutno nastalo situacijo, kajti ta trenutek popolnoma nič nihče od nas ne more spremeniti, za nazaj sploh ne, za bodoče ne vemo, kaj bo, torej lahko samo tukaj in sedaj se umirimo, sodelujemo eden z drugim, se slišimo, si izmenjujemo majhne pozornosti in tako vemo, da smo en drugemu pomembni. Kako pa si lahko pomagamo, da oblažimo tovrstna občutja, počutja? Pogosto namreč slišimo spodbude, da naj ostanemo pozitivno naravnani, da naj razmišljamo pozitivno. Pa kako vendarle vzdrževati vso to pozitivno držo in kaj sploh pomeni delovati in razmišljati pozitivno? Ne nazadnje biti ves čas pozitiven tudi ni najbolj naravno stanje. Kot rečeno, pomembno je, da si priznamo, da nas je strah, da smo zaskrbljeni, da občutimo stisko in nemoč, kajti to je normalen in pričakovan odziv. S tem ni nič narobe. Pa vendar, bodimo toliko čuječi in prijazni sami do sebe, da se zavedamo, da poda to stanje, kakšno smo vsi, poudarjamo vsi, tako kot cel svet, se bo slej ko prej končalo. Da postanemo pozitivno naravnani, ja, to je seveda lažje reči kot izvajati in pravzaprav dosti, kad se lišim, ko tako uspodbudno uspodbujam tudi moje stranke v svetovalnici, je potrebno znati, videti tudi pozitivne stvari, da po vsakem dežju vedno, vedno posije sonce, mi pogosto rečejo, Milita, tebi lahko govoriti, jaz to sploh ne vem, kako ne občutim. In kako ne sem pozitivno naravnan, če so problemi ti. Vse to razumem in to dejansko res takole teoretično biti pametni in ja, bodite pozitivni in vse bo v redu. Dejansko vsi mi, ko smo v tem strahu in včasih tudi od panike in nemoči paralizirani, verjemte, da bomo težko pozitivni, to je popolnoma res. Pa vendar, glede na to, da nas bo neka negativna naravnanost, pesimizem, neka taka črnogledost pahnila v še večjo stisko, v še večjo paniko, s katero smo bodi, se bomo dejansko težko izvili in potem lahko to postane tudi kronične skrbi, lahko jim rečemo tudi že neka depresivna stanja
je potem ven iz tega izlesti mnogo težje, kot če enostavno si priznamo, da se ne počutimo v redu, da nas je strah. Se dosti krat vsakega od nas je bilo v življenju že strah in smo bili postavljeni pred situacijo, ko smo bili nemočni, ko je bilo nekaj novega, ko nam ni bilo poznano, pa vseeno, dajmo premisliti in se spomniti, da smo našli rešitve, da smo vedeli, da se bo enkrat končala neka neprijetna situacija, da bo enkrat posijalo sonce. No, na takšen način se lahko iz teh pozitivnih naših realnosti, preteklosti, s kateri smo se upam, da marsikaj tudi naučili, da vseeno smo spretni, smo močni, smo zdržljivi kot posameznik in tudi kot družba, da se ne predamo kar takoj. Da iz teh majhnih, drobnih zmag, osebnih in družbenih in zgodovinskih, no se zadnje lahko črpamo voljo in moč, da si oblikujemo bolj optimistično naravnanost ali pa recimo temu, kot ste vprašali, bolj pozitivno držo. Ne gre čez noč, to je pravzaprav biti pozoren na to, da ko bi že zdrsnili v neka pesimistična, črnogleda, temna stanja in scenarije, da se zavedamo, da tega res nimamo nič, razen da se smilimo sami sebi in da širimo paniko med ljudi, da se rajši umirimo, se skuhamo čaj, se zmeditiramo ali pa enostavno kričimo v polšter in s polšterom opletamo po postelji, da damo napetost, jezo na moč ven. Se umirimo in se rečemo, ok, tole smo zdaj vsi v istem zosu, dajmo zdaj počasi in nekako previdno si oblikovati eno zavedanje, da tudi tega bo konec in moramo biti močni in spočiti, da ko bo vsega skupaj konec in se vrnemo spet vsakodnevnim socialnim stikom, opravkom, službam, druženju, obiskovanju družine, starih staršev in tako naprej, da smo zdravi, seveda, bodimo zdravi, tako telesno, kot psihično, kot umsko, kot duševno. Ostanimo močni, ostanimo pozitivno naravnani in s tem se že tudi na nekako boljši in lažji način najdejo pozitivne rešitve. Če bomo samo jamrali, ne bo nič od tega, no, se to pa se lahko po moje vsi z mano strinjate. In kdaj naj poiščemo pomoč strokovnjaka? Pomoč strokovnjaka je primerno poiskati takrat, ko dejansko sami ne vidimo izhoda. Zdi se nam, kot da, jaz rečem, čepimo v črni jami in se nam zdi, da je celo nebo na nas padlo, da ni izhoda, da ni nikjer lestve v nobenem kotu te jame, kjer bi lahko ven splezali in bi zajeli s polnimi pljuči zrak in bi videli svetlobo. So tudi takšne situacije, marsikdo od nas se kdaj tudi v njej znajdu iz takih ali drugačnih vzrokov. In to je res zagatna situacija, ker nas dodatno še tlači v prej spraševanje, a smo mi normalni, a smo zdravi, kaj z nami narobe, stiski smo, doživljamo anksioznost, doživljamo tudi mogoče napade panike in podobna, rečemo, težka čustvena stanja in odzive telesa. In seveda, jaz upam, da vseh teh letih, tudi odkar kot v okviru svetovalnice delujem, to je že 12. leto, da so se ti predsotki, da ko smo v neki psihični, čustveni ali odnosni stiski, da ko so tabuji včasih še bili, da smo jih sedaj že, upam, da strokovnjaki že razbili in da je seveda zelo primerno in pravzaprav lahko smo ponosni, da smo pogumni, da poiščemo strokovno pomoč strokovnjaka, ki nam bo pomagal se umiriti, ki nas bo naučil, kako najti pozitivne oprimke v tem izhodu iz te naše jame, kako se oblikovati lestev, kako po njej splezati počasi, a zagotovo na površje in biti varni pri tem. Lepo prosim, ne oklevajte, ne omahujte, poiščite pomoč strokovnjaka, seveda lahko tudi mene v svetovalnici, da vam pomagam oziroma pomagamo pri temu, da ostanete umirjeni, da ostanete osredotočeni na to, kaj se lahko naše čaka, v smislu, aha, zdaj dajmo narediti, ne,
kratkoročne plane, kako bomo sedaj se lotili tega dela, tistega opravila, se pravi iz tedna v teden, kajti seveda vsi smo v istem in ne vemo z gotovostjo, kdaj se bo takšno stanje socialne osamitve oziroma previdnosti do soljudi zaključilo. Torej, vsak dan sproti, no zemite si čas za sebe, kajti vsi mi smo tako noro divjali iz dneva v dan za vsemi opravki, službenimi obveznostmi, šolo, obšolskimi aktivnostmi, otrok, ne vem, plačevali smo kredite, položnice, načrtovali, kdaj bomo šli enkrat na leto na morje, enkrat na leto na smučanje in podobno. Dajmo si mora biti sedaj vzeti čas za to, da se nam nikamor ne mudi, da se spočijemo in se umirimo. In tudi pri tem ozaveščanju, da ta trenutek je točno tako, kot je, pač je, vam lahko tudi strokovnjaki pomagamo. Ne bodite v strahu, da je to nekaj napačnega, da to se ne spodobi, da se lahko sami zmoremo. Glejte, zato smo strokovnjaki, da pomagamo. Tudi mi smo ljudje, tudi mi se moramo kar naprej izobraževati, učiti in delati na sebi, zato da lahko vam, ostalim, adekvatno in kompetentno pomagamo. Tako da kar brez zadržkov, tabujev in nekih stereotipov, da moramo biti pogumni in da bi vsak to že moral in zmogel in vedel premagati. Gospa Melita, kako poteka vaš dan, zdaj, ko ostajate doma? Kako ga usmišljate? Ja, hvala za to vprašanje. Jaz pravzaprav zelo uživam, ko sem doma. Kajti glede na to, da sem očitno zelo storilnostno naravnana in sem kar pogosto bila v pisarni in imela veliko terminov z strankami. Sedaj, ko sem doma, izkoristim za to, da se naspim, da počivam, čas je grem, priznam tudi popoldne, kar malce odremati, no se zadnje nisem več v najbolj mladih letih. Odločam se, da počasi pospravljam stanovanje, kajti ta gospodinska opravila in čiščenje nekako porivam iz svojega vsega dana, ker nisem pravzaprav zelo gospodinski tip in namaram pospravljati. A sedaj, ko imam veliko časa, zelo počasi in zelo seveda zelo, zelo natančno, pospravljam en meter, zelo počasi in pravzaprav ugotavljam, da ni take groze pospravljati, čistiti. Zaenkrat sem še pri čiščenju kuhinje. Tako da si vsak dan sproti usmišljam tako, da grem večkrat na dan z svojo kužico, imam pitbulko na sprehod, da se malce nadihava, da pretegneva noge, obe. Usmišljam si ga tako, da načrtujem in pravzaprav pišem nove članke, kajti to nekako me osrečuje in sploh sem vesela na feedback bralcev mojih člankov, ki jih objavljam v različnih medijih, no se zadnje pa tudi na blogu svoje svetovalnice, se pravi spletne strani svetovalnice.si. Oblikujem načrte, kako se bom lotila nekako oblikovanja še pete knjige, se pravi, to je iskreno o različnih vrstah odnosov, ki bo nekje na jesen išla pri založbi Primus in česar se tudi veselim, tako da majhnih kratkoročnih načrtov imam veliko. Zelo me osrečuje, ko se vidim svojo hčerko, ki je sedaj v Sloveniji, ko se lahko druživa in sva v ena drugi najboljša družba. Osrečuje me in si usmišljam dan tako, da se po videoklicih vidim in klepetam in čukam z meni dragimi ljudmi, prijatelji in družino. In moram vam povedati, da zelo hitro vsak dan posebej mine. Vmes seveda imam tudi Skype srečanja s strankami, se pravi, da po Skypeu, kar je najlažje, delamo in nadaljujemo svetovalni proces, nadaljujemo z delom, bodi si, da je to partnerski odnos, bodi si, da je to odnos samega do sebe, se pravi osebna rast, bodi si, da me starši sprašujejo glede vzgoje, otrok, najstnikov, mogoče pač prihaja tudi do vprašanj glede problemov in težav v spolnosti. Tako da izzivov imam veliko,
Stranke mi zaupajo in nekako z novimi tehnologijami, pravzaprav, ker smo prisiljeni, delamo nadaljavo in to je, mislim, da še dodaten čar in izziv, kako se adaptirati, se pravi vsak od nas, kako se je prilagodil in kako se še bo na nove izzive, današnjice in pravzaprav vse možnosti, ki nam jih nove napredne tehnologije nudijo, tako da jaz sem zelo vesela in hvaležna, da imam elektriko, da je tekoča voda, da sem na toplem v teh dnevih, ki pravzaprav se spet nek polarni mraz vrača in da seveda imam internetno povezavo in s tem okno v svet. Tako da jaz sem pravzaprav zelo hvaležna vsak dan sproti. Strokovnjaki tudi spodbujajo k natančni organizaciji dneva, k ustvarjanju rutine kot načina premagovanja stresne situacije. Zakaj, gospa Melita, je rutina pomembna? Rutina je pomembna, ker nam pomaga oblikovati strukturo glede na posamezne aktivnosti, ki jih izvajamo tokom dneva. Glede na to, da sedaj se vsi mi nahajamo v močni stresni situaciji, kjer je večina nas pravzaprav tudi zaprta za zidovi naših domov, je zaradi tega toliko pomembnejše, da se počutimo varne, namreč sama rutina nam daje tudi občutek varnosti, ker vemo, aha, zdaj imamo tole za pospraviti, sedaj imamo tole za urediti, aha, naslednje, aha, zdaj gremo kuhati, aha, zdaj bomo otrokom pomagali domače naloge delati in pravzaprav neka ta rutinska opravila nam šparajo energijo, se pravi, varčujemo za energijo, obenem pa tudi z časom. V teh stresnih situacijah, v katerih se sedaj nahajajo, zaradi tega pomembno, da nam to daje neko prizemljenost in da preko rutiniranih opravil imamo tudi občutek, da obvladujemo situacijo. Zdi se nam, da imamo nadzor nad svojim življenjem, kajti imamo nadzor nad opravili, ki smo se jih lotili in ki nas še čakajo, da se jih lotimo. In v tem primeru je rutina pomembna. Prisiljeni smo torej ostati doma, nekatere družine pa so sploh prvič skupaj takole ujete v lastnih domovih. Na dan prihajajo pravi obrazi odnosov, pravijo, da bo ta kriza pokazala, kje smo v odnosih tako do drugih kot do sebe. Veliko ljudi se zaradi napetosti in skrbi tudi skrega. Pa me zanima, ali so to vrstne reakcije, ti konflikti, kregi med družinskimi člani, med partnerji normalni, potrebni in zdravi, oziroma kako naprej po takem konfliktu? Vsekakor. Tudi sama, pa še pred tole našo zdravstveno krizo, sem opazala, da prej nekatere družine ne znajo biti skupaj in da marsikateri pari se, na primer, v času letnih dopustov ali družinskih božičnih praznikov kregajo, so nastrojeni sovražno eden do drugega, ker enostavno znata več sobivati, sta otujena, sta v neki, bomo rekli, ekonomski skupnosti, kjer plačujeta, jaz sem tukaj res včasih zelo groba, položnice, obrok kredita, skrbita, da so otroci v redu, da se zmeni tak, da je bo kdo katerega otroka peljal na katero izvenšolsko dejavnost, da bi pa kot sama družinska zdrava dinamika bila oblikovana, pa žal ni. No in sedaj, ko so takole cele družine, se pravi in moški in ženska, in kot tudi v vlogi očeta in mame ter otroci, znotraj zidov domov ujeti, potem se pokaže stopnja utojenosti, stopnja tega, kako, v kako praznem, v čustveno praznem odnosu sobivata partnerja. Zdaj pa tako, opažam, da tisti pari, ki se zavedajo, da je potrebno te težke stresne situacije, ki so polne strahu, nemoči, zaskrbljenosti, prestati skupaj, če se zavedata, da bosta skupaj močnejša, če se znata povezovati, če razumeta, da spoštljiv dialog vodi k temu, da se začenjata tudi ona dva počutiti varno znotraj njunega partnerskega odnosa. No, tisti pari, menim, da bojo mnogo bolj uspešno, optimistično in zdravo
govorim v terminih duševnega, osebnega zdravja, bojo ostali nekako povezani, vedno bolj povezani, in tudi ko se bomo vrnili v normalne tirnice, boste znala fino in v redu funkcionirati. V takem bolj zdravem partnerskem odnosu, kjer se zavedate, da nič ne bo bilo uspešno samo od sebe in da je res potrebno medsebojno sodelovanje in naklonjenost, se bodo tudi otroci počutili varno in tako oblikovana družinska dinamika bo tudi otrokom dajala varnost, strukturo, počutili se bodo upoštevane, slišane in tudi ne bojo strah prihodnosti, ne bojo v paniki, kaj bo, kdaj se bomo vrnili v šole, kaj bo z našim učnim uspehom in tako naprej. Seveda, kot poprej rečeno, mnogi otujeni partnerski odnosi se bo ta razdor, praznost odnosa, otujenost, se bo v veliki meri tudi poglabljala. Ker pa smo ujetniki znotraj štirih sten, ne more nobeden se sedaj umakniti v delo, v to, da je potrebno ostajati na delovnem mestu 10-12 ur na dan, ker moramo vedeti, da marsikateri partner ali partnerka je sicer bil uspešen, zato ker je zelo, zelo veliko delo, ampak po drugi strani včasih, ko takšne posameznike vprašam v svetovalnici, ja, zakaj, čemu je pa potrebno tako močno delati in garati, vsak pravzaprav na prvo žogo reče je zato, da lahko otrokom in ostalim družinskim članom privoščim počitnice in da v nekem dobrem standardu živijo, pravzaprav, ko se pa bolj poglobimo v odnos, pa pogosto ugotovimo, da gre za beg od soočanja s praznostjo partnerskega odnosa. In tako prazni partnerski odnosi so sedaj absolutno na zelo težki preizkušnji, kajti že nasplošno negotovost situacije, kdaj se bo vse to skupaj zaključilo, kakšne bojo posledice takšnih spremenjenih medsebojnih odnosov tudi na družbeni ravni, kaj bo z našimi službami, s prihodki, kako bomo plačevali položnice in kredite in tako naprej, vse to vodi v še dodatne napetosti, v pesimizem, v to, da ta negotovost zelo lahko še dodatno poškoduje partnerski odnos. In otroci, ki sobivajo blizu tako staršev, ki sta nesrečna, žalostna, razočarana, otujena eden od drugega, ki ne znata več normalno in prijazno in sočutno komunicirati, temveč samo se še derete eden od drugega, se kregata, in ste v konfliktih absolutno ne morejo imeti zadovoljene potrebe po varnosti, potem, da se počutijo mirne in z optimizmom zrejo v prihodnost, temveč se še dodatno bremenjujejo s tem, ja, kaj pa z očem, kaj pa z mami, plus seveda od šole vse od doma, plus, ja, kaj pa bo, slišijo starša, kako sta nastreden proti drugemu, kako je oba starša, najverjetneje tudi strah prihodnosti in tako naprej, in to v otrocih povzroča še dodatno stisko, frustracije in tesnobo. Zato pozivam starše, dajte bodite lepo, prosim, zreli, odrasli, dajte razumeti, da sedaj so izredne situacije in da pač morate se tudi vidva soočiti s tem, da je vajen partnerski odnos na preizkušnji. Dajte razmišljati o tem, da lahko ta čas, ko sta doma in ko postorite vse obveznosti, bodi si službene, bodi si šolske, ko pomagate otrokom pri šolskem delu, da dajte si pravzaprav pomahati z belo zastavico, usedite se, skuhajte si čaj, kavo in se začnite pomenkovati. Mogoče bo tudi vama uspelo s časom oblikovati bolj sočuten partnerski odnos, ki bo temeljil na spoštljivi komunikaciji, ne pa na iskanju tega, kaj je kdo kdaj v preteklosti naredil in kakšen bedak je in kako je vse skupaj brez veze. To nima nobenega smisla, zlasti ne v situaciji, v kateri se mi vsi in tako rekoč cel svet nahaja in dodatna frustracija, napetost, jeza, bes in očitki iz preteklosti res nimajo kaj zaiskati v vašem oziroma v vajenem partnerskem odnosu. Prosim, bodite sočutni, bodite zreli
in dajete tudi na tak način s lastnim zgledom mir in varnost vašim otrokom. Tako bo prihajalo do situacij, kjer boste vsi v družinskem krogu se počutili sprejete, mirne, varne in bo tako tudi lažje počakati na konec stanja, v katerem se sedaj vsi nahajamo. In če se vrneva k otrokom, gospa Melita, kako jim lahko pomagamo razumeti nastalo situacijo? Otroci so bistra bitja. Ne podcenjujemo njihovega razumevanja trenutne situacije. Ne nazadnje naši otroci tudi razumejo, da se dogaja nekaj nenavadnega. Namreč starša sta doma, on kot otrok je doma, šolski pouk poteka preko računalniških zaslonov. Polno je novic, ki delajo zaskrbljene obraze očetu in mamici. In zato vedno pravim, da je otrokom, seveda za njihovo starost primerno, je zdravo jim razložiti, kaj se v resnici dogaja, katere so nevarnosti, kako se moramo zaščitniško in samozaščitniško obnašati, kaj je v teh časih dovoljeno in kaj ni. Sedaj so pač izredne razmere za vse nas in tudi otroci naj vedo, da se morajo tudi oni previdno gibati od zunaj, kako se seveda umivamo, kako razkužujemo roke, kako uporabljamo pravilno masko in tako naprej. Ne delamo panike, ne delamo histerije, ne delamo črnih scenarijev, temveč smo stvarni, realni in jaz pač, kakršna sem, vedno znova rečem, pa tudi z nekim svetlim optimističnim pogledom, kajti jaz sem res trdno prepričana, da ko bomo premagali koronavirus in nastale napete družbene situacije, da bomo išli tudi kot družba bolj sočutni, bolj prijazni, bolj sodelujoči in menim, da je to tudi neka pozitivna posledica trenutnih stisk in dni in tednov, mora biti mesecev, ko bomo se morali prilagajati na takšno situacijo, da ne bomo mogli živeti, kot smo do sedaj bili navajeni, pa pravzaprav, če bom zelo iskrena, tudi razvajeni. Do otrok bodimo iskreni. Zakaj? Ko otroku razložimo dano situacijo in smo stvarni in smo zreli in smo ljubeči in s tem omogočimo, da imajo njihovo, se pravi otroci, zadovoljeno potrebo po varnosti. To pomeni, da karkoli se bo dogajalo, vedo, da so varni znotraj družine, družinske celice in znotraj tega, kako se oči in mami razumeta. Zato lepo prosim, bodite odrasli, bodite zreli, bodite odgovorni, bodite sodelujoči, bodite ljubeči in kot takšni boste največ pripomogli k temu, da se bodo tudi otroci počutili mirne, varne, sprejete in seveda previdne ter odgovorne. In se to mislim, da je tudi dobra popotnica za kasneje, ko bomo zaživeli spet neko naše normalno, navajeno in seveda spet hitro razvajeno življenje. Kako pa lahko otrokom pomagamo pri šolskem delu? Zdaj se namreč šolajo od doma. Tako je. Otroci se šolajo od doma in kot berem in se pogovarjam tudi z strankami, mi pravijo, da šolskega dela je veliko, da sami otroci so kar disciplinirani, zavedajo se, da je sedaj nekaj drugače, pa vendar se vidi, da pogrešajo tisti živi osebni stik z učiteljem ali učiteljico. Marsikateri starši tudi niso opolnomočeni, niso kompetentni razlagati snovi, ki je tudi že v osnovni šoli, tudi že v nižjih razredih, da je prav zapletena in kompleksna. Jaz bi tukaj predlagala, da se starši ne vmešavajo kaj preveč v šolsko delo, da seveda razložijo snov, vsaj približno tako, kot to znajo učiteljice, vsaj približno poudarjam, da pa prepustijo delovne naloge in tudi kako se bodo otroci znašli, kako bodo se učili in osvajali snov, ki jo pa absolutno morajo absorbirati, temu to pustiti otrokov in jim tako dovoliti, da postajo vedno bolj odgovorni in se zavedajo svojega doprinosa k učenju in šolskemu delu.
kako razvijajo tudi kompetence samostojnosti, tega, da so sposobni sami se naučiti, ko pa seveda kaj ne vejo, ne razumejo, seveda pridejo starše poprašati po pomoč. Menim, da ni potrebno, da bi ravno starši neprestano sedeli ob njih in gledali, kaj delajo, kako delajo in jim sproti razlagali, temveč ne, otrok se sam iz gradiva, ki ga dobi strani učitelja in učiteljice, sam poskuša naučiti, razumeti, kar seveda ne razume, bomo starši razložili. Naj kar pa ne delajte nalog namesto njih. Hiter tempo, ki nas je potiskal na rob izgorelosti in nam kvaril kakovost bivanja, se je ustavil. Ustavil je tudi nas. A je zdaj priložnost, da se končno naučimo živeti tukaj in zdaj, da spoznamo in doživimo pomen in moč sedanjega trenutka? Seveda, seveda. Pravzaprav mi vsi smo bili do onemoglosti in še čez. Pri sami sebe smo prisiljevali, ker je tempo narave dela. Večina nas bil tak, da smo res veliko delali, premalo se ukvarjali z lastnimi potrebami, s potrebami ostalih družinskih članov. Vedno smo imeli zgovor, nimam časa, ne bo šlo, ne morem, nimam časa. In tako naprej in se nismo vzeli časa, ne za sebe, da bi sebe slišali, da bi znali biti kdaj sami, sabo, mogoče nekaj hipov na dan. Nismo vlagali nobenega časa, kvalitetnega časa v pogovor z partnerem ali partnerko. Tudi z otroci nam je bilo nekako delo samoumevno. In smo tistih nekaj minut, ko smo bili doma, smo bili tako ali tako že izčrpani od dela iz službe, da so nam včasih tudi otroci bili odveč z njihovimi zahtevami, potrebami, tečnobnostjo in tako naprej. Po eni strani dejansko nas je trenutna situacija prisilila, da smo potegnili, ker smo morali potegniti zaradi zunanjih dejavnikov, torej zaradi enega drobcenega virusa, ročno zavoro in to res temeljito in sunkovito smo morali zavirati ta naš vlak, ki je drvel v prehitro in mora biti je dejansko to res in vedno bolj se s tem strinjam, to priložnost, da se v tem ustavitvi, da pridemo do razmisleka in analize našega življenja, našega tempa, naših prioritet, kaj se mi v resnici sploh želimo, če se mogoče ne želimo več početi ali pa vsaj ne na takšen način, koliko časa si bomo tudi v bodoče, ko bomo že v normalnih razmerah zaživeli, si bomo vzeli za sebe, za naše drage, za otroke, kako bomo negovali partnerske odnose in kako bomo ustvarjali kvalitetno, ljubečo in povezano družinsko dinamiko. Za vse to je potrebno ja, da smo prisotni tukaj in sedaj, v tem trenutku, kajti kar je bilo, kar bo, kot vidimo sami, nihče ne ve in nihče od nas se ne upa napovedati, kajti z dneva v dan se življenjske in trenutne situacije spreminjajo. Kot ste lahko opazili, vedno znova zelo optimistično in pozitivno analiziram odnose in tudi nekako vsi ustvarjam, no se zadnje sama vizijo in mora biti vsi lahko tudi vi, na bolj pozitiven način. Jaz verjamem, da bomo kot posamezniki, kot pari, kot družinske celice, kot člani širše socialne mreže in tudi kot člani družbe iz tele trenutne krizne situacije šli bolj sočutni, bolj povezani, bolj sodelujoči. Bomo znali ceniti vsak trenutek, vsak kvaliteten trenutek, ki ga bomo preživeli z nami, dragimi ljudmi. Prosim, da se zavedate, da nič ni več samoumevno, da smo lahko v vsakem trenutku podvrženi temu, da smo zopet priča neki tesnobi, stiski in da tako kot si bomo oblikovali odnose, no se zadnje tudi odnos do sebe, tako bomo lažje preživeli tudi morebitne stresne situacije, kdaj v bodoče, na kakšnem drugem področju. Verjetno bomo tudi v službi počasi postavili meje, kaj lahko delamo, če se ne želimo, če se pravzaprav niti ne bomo več delali in počeli, ne bomo več ostajali na delovnem mestu do 6, 7 zvečer, temveč bomo predrugačili naše zahteve,
do samega dela, kaj pa vem, do nadrejenih, predvsem pa do samih sebe. To je čas za prevrednotenje naših vrednot, naših prepričanj, naših želja, naših potreb in predlagam, da si vsi skupaj naredimo tudi malce drugačno oziroma novo lestvico prioritet, ki bo služila današnjemu trenutnemu stanju in ki bo pila voda tudi v bodoče, ko se vrnemo v nekako normalno predvidljivo stanje nas, družine in družbe. Gospa Melita Kuhar, če strneva za konec, kaj bi našim poslušalcem v teh dneh položili na srce? Dragi poslušalci, situacija, v kateri se vsi skupaj nahajamo, cel svet z nami, je v tem trenutku polna negotovosti, verjetno tudi strahov. Ne vemo, kaj se bo dogajalo, kam nas bo se to peljalo, pa vendar. Ostanimo tukaj in sedaj, v tem trenutku. Ravnajmo se po navodilih, za katera vemo, da so za nas primerna zdrava. Ostanimo doma, varujmo zdravje sebe, naših dragih članov družine in ne nazadnje eden drugega in vseh nas. Na vse zadnje smo vsi vpeti v našo družbo in nismo samo ločeni v točki v tem norem podivjanem svetu, v katerem pač živimo. Sedaj, ko se ta nori podivjani svet umirja zaradi enega drobcenega mikroskopsko velikega virusa, dajte si počasi oblikovati nove strategije, kaj želite sami pri sebi, kaj želite, mora biti od partnerskega odnosa, da bi se izboljšal, spremenil, postal bolj kvaliteten ali enostavno, ko dobite uvid, da je tako prazen in spet in da ste utrujeni od samega odnosa, boste kasneje to reševali. Zato smo vam na voljo tudi strokovnjaki, katerih osrednje in poglavitno delovanje, tako kot je moje v okviru svetovalnice, je pomagati parom, da najdejo neke nove, zdrave temelje in se naučijo veščin zdrave, kakovostne komunikacije, s katero lahko na novo zgradimo zdrav, srečujoč, umirjen partnerski odnos. Preko tega seveda smo kot vzgled tudi našim otrokom. Jaz menim, da vsi mi kot starši smo dolžni in odgovorni našim otrokom omogočiti osebnostno in čustveno zdravo odraščanje, tudi tako, da smo mi kot starši zgled tega, da se znamo med sabo pogovarjati, da smo spoštljivi, da smo ljubeznivi. Na vse zadnje prosim, lepo ne pozabite na te res pomembne, a drobne trenutke tega, da smo eden do drugega naklonjeni, da smo sočutni, da nam je mar, kaj nam druga oseba razlaga, kaj jo boli, kaj si želi. Nič od tega ni samoumevno. Prosim, vzemimo si čas, bodimo pozorni na sporočila, bodi si partnerja, partnerke, otrok, staršev, prijateljev, na vse zadnje mi vsi sedaj ponovem, ko imamo tudi več časa, video, se kličemo, se smejemo, komuniciramo in na vse zadnje bom tudi priznala, tudi samo ugotavljam, da se pogovarjam in se gledam preko telefona z mnogimi prijatelji, za katere bom priznala. Nisem imela časa, včasih tudi po pol leta in sedaj je čas za sebe, da se naužijem njihove naklonjenosti, seveda nadaleč, in da si lahko en drugemu polepšamo tele dneve. Bodimo optimistični, bodimo umirjeni. Če se bo vsak od nas nekako oblikoval bolj zdravo strategijo, kako bomo, ko se bojo zadeve normalizirale, bolj povezujoče, bolj tvorno, z manj prepiro in bolj z večjo sodelujočo energijo, pač tudi se ne bomo ravno strinjali, vendar bomo se spoštovali v različnosti mnenj, bomo zapeljali našo osebno, partnersko, družinsko barko in s tem prispevali k bolj umirjeni, sočutni družbi na širše, v kateri bo zdrav dialog potekal. Potem je pravzaprav ta trenutna situacija imela veliko moč in velik pomen.
socialna pedagoginja in socialna delavka Melita Kuhar bo tudi gostja maratona pozitivne psihologije, ki bo 21. novembra 2020 v Mariboru. Karte za dogodek bodo na prodaj v prihodnjih tednih. Do takrat pa vas vabimo k prebiranju knjig avtorice Melite Kuhar. Izbirate lahko med naslovi Iskreno o partnerstvu, Iskreno o vzgoji in najstnikih, Iskreno o intimnosti in Iskreno o osebni rasti. Več podkastov Večer v živo in več o dogodkih Večer v živo najdete na spletni strani www.vecer.com poševnica v živo in na Facebook strani Večer v živo. Z vami sem bila Maja Furman. Ostanite zdravi in ostanite doma. Srčno in srečno, do kmalu. Večer v živo. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo.